Ampak za Šablovo bodo še priložnosti, če se bo le pobrala po tej napakici. Mi pa zdaj pogledamo razplet današnje tekme. Strahova, Vele Zuzulova in Kirgaserjeva v cilju nestrpno čakajo, kajti Nina Leset lahko premeša vrstni red povsem na vrhu. Odlični form je v letošnji sezoni z izjemo Lijenca, ko je imela tako v veleslalomu kot v slalomu majhno pauzo recimo od dobrih rezultatov. Danes pa znova vrhunska Nina Leset, dve desetinke je še pridobila v zgornjem delu. Seveda so norveški mediji in navijači takoj začutili, da lahko Lesetova letos doseže dobre rezultate, kaj dobre vrhunske, ampak pravi Lesetova, da je vsta pritisk ne zmede in pogledajte, 80-tink naskoka ima pred zadnjim merjenjem umestnega časa, še vedno 78-tink, kot potirnica gre za zdaj Nina Leset. V zgornjem delu je imela nekaj težav, spodaj prav nobenih, ali se pelje prva norveška zmaga po letu 2002 na tekmah svetovnega pokala, tako je in to s gromozansko prednostjo Nina Leset z najboljšim časom prve, z najboljšim časom druge vožnje in to je nova smučarka, ki jo bomo upisali na seznam zmagovalk tekem svetovnega pokala. V letošnji sezoni je že bila druga na veleslalomu v Kurševelu, tretja na slalomu v Oreju, zdaj pa prvič v karieri tudi zmagovalka tekme svetovnega pokala. Tudi iz slovenskega tabora dobri rezultati. Uvrstitev kariere za Ano Buci, ki je bila 15. V finalu sta bili še Maruša Ferk 17. in Katarina Lautar 23. Prvič po več kot 13 letih tri Slovenke s slalomskimi točkami svetovnega pokala.